No danes so z nami tudi članice dramsko-pevske skupine Zarja, ki deluje pri društvu upokojencev Ajdovščina. Pevski del Zarje združuje 11 pevk, skupaj z zborovodkinjo Marijo Terčel. Prepevajo predvsem stare slovenske ljudske pesmi, pesmi za dušo. Radi se odzovejo na vsa povabila, tako da je nastopov letno okrog 50. Posebno veseljem je zapeti Slovencem po svetu in tako vsako leto obiščejo drugo deželo. Bile so v Evropskem parlamentu, kjer so pele Evropejcu leta Evgenu Bavčarju, ki je doma iz Lokavca, bile so v Makedoniji, Nemčiji, Avstriji in na Češkem. Poizkušajo se tudi na različnih pevskih festivalih, da preverijo znanje in napredovanje. Dramski del sestavljajo kratke šaljive igre, ki jih članice same napišejo. S pretežno žensko ekipo sodelujeta tudi dva moška igralca. Igre so odraz časa, v katerem živimo. Sodelujejo z otroci osnovnih šol Šturje in Ajdovščina, s projekti, ki ohranjajo kulturno dediščino in jih medgeneracijsko povezujejo. Z otroci so že večkrat nastopali na festivalu za tretje življenjsko obdobje in na gospodarskem razstavišču v Ljubljani na medgeneracijskih dnevih. Ker prihajajo iz Ajdovščine, nam bojo zapele pesmi Pod čavnom visokim prebivam, ki je tudi lokavška himna, potem pa še eno, ki jo posvečamo spominu na vse tiste kinologe, člane društva, ki so nas v zadnjem desetletju zavedno zapustili. Primorsko nam srce segreje, ptički veselo pojejo, pisane rosce cvetejo. Če hubel se sliši bo burja, če jovšek bo dežja od murja, žage drajo, cvetka obilo nam dajo. Krok moje vasice je polje, kar tu do zori je najbolje. Vsega dobim, kar je treba, kaplico visko svoj narod čem hrabro braniti. Zemlja slovenska je sveta, tujc naj se v njo ne zaleta. Zemlja slovenska je sveta, tujc naj se v njo ne nad lipice zelene si mi pila kratek čas. Vsako jutro, ptička moja, zgodaj si prebivala. Vsako noč je pesem tvoja sladko me zaznivala. Kadarkoli si zletela v svoje drobno gnezdece, v
vsakokrat si mi zapela milo pesem v srčece. Zdaj pa izzvoni kaline, zadnjo pesem žvrgoli. Tople kraje si želiš, zdaj boš zapustila mene, oh, kak srce me boli. Mrzel veter tebe žene, pojdi kam te veseli. O, da mi pirje dano, rad o rad bi spremljal te. Pavle dol je zakovano, moje revno je srce. Pavle dol je zakovano, moje Hvala pevkam, prijetno vas je poslušati in verjamem, da se s tem strinjamo vsi. Pa končajmo tudi malo bolj šaljivo. Sprostitev nam bo dobrodošla tudi za kasnejše druženje. Oglejmo si skeč Gospa in kmetica, na to pa nam bo Zarja z našim muzikantom zapela še pesem Pa ja, pa ne. Thank you.
Cię prowadzi. Mislim, da se lahko članicam Zarje zahvalimo za to, da so popestrile ta naš večer. Hvala in lep večer in še enkrat nam bo zapela Zarja. Kronologijo zadnjih desetih.